Tudi za ljubitelje svežega krompirja, ne? Tole so pa bolj temne vreče, ker krompir ljubi bolj topla tla. Jaz vam čestitam v imenu organizatorja za prvo mesto v nagradni igri za najlepši ribnik v letu 2005. In ko pogledamo to z lupo, poglejte, že vidimo uši. Te so v različnih barvah, v različnih velikostih. Dobro obiskan je bil dan odprtih vrat slovenskega vrta na Ptuju pred 14 dnevi. Vrtičkarje, ki so jih zanimale številne podrobnosti o vzgoji vrtnih rastlin, so sprejeli strokovnjaki Semenarne Ljubljana. Med njimi tudi Majda Vajs, s katero v oddaji spremljamo, kako rastejo vrtnine v gredi, narejeni iz kompostnika. Tja smo tudi najprej pogledali in ugotovili, da solati posajeni sredi junija visoka greda zelo ustreza. Po junijskem dežju se je okrepil tudi paradižnik. Zaradi majskih nizkih temperatur se nove sadike kumar šele razvijajo. Podobno kot v visoki gredi rastejo zelenjadnice v vreči. Tule imamo predstavljeni vrt na balkonu ali pa terasah. To je za tiste, ki pač ali nimajo možnosti imeti vrta, ali pa če imate kakšne večje terase, pa da si jih malo popestrite tudi s takimi mešanimi nasadi v vrečah. So različnih globin oziroma velikosti. Te nižje imamo predvsem za nižje zadeve. Zdaj, če sejete kakšne korenovke, pač uporabite daljše, ker rabijo več mase, recimo tole. Od spodaj lahko date eno drenažno plast, recimo kakšen glinopor ali pa pesek, zato da vam ne pride do zastajanja vode. Drugače pa te vreče imajo od spodaj luknjice, iz katerih potem voda izteka. Zdaj pri zalivanju morate biti malo bolj pozorni. Zdaj, če boste zelo močno zalivali, potem vam bo od spodaj pač voda iztekala. Zdaj, če vas moti, si date od spodaj kakšen podstavek. Drugače morate vedeti, da recimo te vreče se malenkost bolj sušijo, isto kot recimo lonce, ne? Pride se prej posuši, kot če imate nekaj posajeno na gredi. V jeseni, ko pa v bistvu jih odstranite, spraznite, jih pa samo zložite ali pa še operete nekje malo ali pa tudi v pralni stroj jih lahko daste, pa so pripravljene potem za naslednjo sezono. Tako da tudi recimo, kot so toplotno zahtevne rastline, kot so paradižniki, paprike, pa to, če imate možnost, da jih nekje date v neko zavetje. Zdaj letos je bilo zelo hladno, tudi ledeni možje so pokazali svoje zobe, pa še kasneje v začetku junija so pihali zelo hladni vetrovi. Če imate potem tako vrečo možnost samo nekje zavetje dati, je potem rezultat dosti lepši, kot boste recimo videli na njivi ali pa doma, ko jih imamo na vrtovih, ne. Tu smo dali mešanico tudi takih zelišč, drobnjaka, recimo bazilike, balkonskega paradižnika, melisa, limonska trava. Kdor ne pozna, tole je stevia. Stevia je rastlina nadomestilo za sladkorje. Te vreče za paradižnik recimo so toliko posebne, ker imajo takšne posebne žepke, v katere lahko damo opore. Zato, da nimamo potem takšnih težav, ker paradižnik vseeno rabi oporo, ne. Pa če še pogledamo tam naprej. Tudi za ljubitelje svežega krompirja, ne? Tole so pa bolj temne vreče, ker krompir ljubi bolj topla tla, zato smo jih posadili v temno-zelene vreče. Posadite not recimo 3 gomolje krompirja, vrečo nasujete do polovice in potem, ko krompir zraste, tudi zemljo še dosujete do konca. Tule že lahko vidite predelek krompirja. To smo vzeli zgoden krompir Nataša, oziroma srednje zgoden, ne? Tako da tudi potem si lahko doma predelate zgoden krompir. Z vrta na balkonu ali terasi smo se z Majdo sprehodili po gredi slovenskih sort. Avtohtone domače sorte so dediščina naših polj in vrtov ter prilagojene na naše podnebne in talne razmere. Znane so avtohtone sorte, čebuli belokranka in ptujska rdeča, pa ljubljansko rumeno korenje. Udomačeni tradicionalni sorti sta paradižnika, novosadski jabolčar in val. Potem so paprike Alpina in pa šorokšari, to sta rumeni baburi. Rumeno baburo mislim, da vsi poznate, ne? S tem, da Alpina je malenko zgodnejša, pa ima viseče plodove, šorokšari pa je potem ima pokončne plodove. Plodove lahko imate za sveže solate, lahko si jih vlagate, polnite za filano papriko, tako da vse stransko uporabno. Potem pa prehaja v svetlo rdečo barvo, pa jih tudi lahko uporabljate. Paprika Ernea je letos novost, lansko leto še bila pod šifro. To je paprika rumeno-zelene odtenkov, oblike kot babura, s tem, da se koničasto izdolžuje. Kasneje tudi prehaja v svetlo rdečo oziroma rdečo barvo, je pa odlična okus tudi za svežo potrošnjo, odlična je za pečenje in pa za vlaganje. Letos pa, ker je bilo zelo hladno, so rastline v bistvu niso toliko rasle v višino, toliko v same liste, ampak so že takoj začele zdaj, ker je pač jih
čas tisti prisiljeni in so začeli nastavljati cvetove. Ne? Zdaj, včasih so tiste rastline še zelo šibke, ne, tako kot te, ampak določene se bojo še opomogle, tudi od tipa sorte odvisno. Sivrija, tudi stara sorta, rumena, rogljasta paprika, tanko meso samo za svežo potrošnjo, to ni toliko primerno za vlaganje. In pa bela gorjušica, recimo rastlina za zeleni podor oziroma za zeleno gnojenje. Zelo hitro zraste, to je v bistvu 3 tedne po setvi, tako da če imate doma kakšne prazne površine, predvsem v tem poletnem času, posejte si ali eno rastlino za zeleno gnojenje, ker preprečujejo razvoj teh talnih škodljivcev, strun, nematod. Istočasno vam obogatijo tla z organsko maso, pa površina ni prazna, zbita. Recimo v takšni višini, če rabite, potem samo vdelate v tla, bela gorjušica, facelija zelo hitro razpadejo. Nimajo tistih trdih vlaken, ki bi dolgo časa v zemlji razpadale, tako da vam potem ne povzročajo težav. Na zeliščni gredi poleg navadnega rastejo še kitajski drobnjak, dišeči vratič in škrlatna monarda, ki pravijo tudi indijanska kopriva. Spomladi trgamo njene liste, poleti pa cvetove in jih posušimo. Iz njih pripravimo poparek, ki odpravlja slabost, napenjanje in nespečnost. Na tematski gredi barvitost mehike rastejo številni čiliji in andska jagoda ali pa perujsko volčje jabolko, to so tisti potem proti jeseni lampiončki, ne? Svetlo rjavi lampiončki, ki imajo notri oranžno jagodo, polno vitamina C. Zraste tam nekje do 2 metra visoko, zelo široko se razrašče, tako da tudi na 1 do 2 rastlinih imate ogromno pridelka, rabi pa pač malo več prostora. Nizek fižol za zrnje, Canadian Wonder s tistimi ledvičastimi temno-rdečimi zrni, malenkost drugačnega okusa. Lahko si ga tudi doma pridelate sami, zelo enostaven za vzgojo, zelo dobro roden, vidite koliko cvetov ima nastavljenih, tako da ni pa primeren za uporabo stročja, ne? To morate vedeti, da je za zrnje. Malo drugačna salvija, najbolj poznate tisto rdečo salvijo, klasično salvijo, to je pa salvija zmajakavsta salvija ali pa salvija hormonium botanično, list podobna kot žajbelj, recimo, ne? S tem, da okrasna ni po svojih cvetovih, ki so skoraj neopazni, ampak po teh pisanih ovršnih listih. Tako da so rozasti, vijolični ali pa tudi beli. Pa bomo odpluli še malo naprej v tople sredozemske kraje, na gredico Mediteran. V tej sredozemski oziroma mediteranski kolekciji pri nas smo izbrali paradižnik balkoni jelov, ta nizek grmičast, prej smo ga že srečali tam v vrečah not, lahko si ga tudi doma posadite v lonce, ostane tak nizek, plodovi so pa taki majhni češnjevi, intenzivno rumene barve, sočni. Potem je paradižnik češnjevc, super sweet, ki je zelo sladek, dobroroden, poln, že sami vidite, sama socvetja so zelo dekorativna. Luštrek, to so enoletne sadike, letošnje sadike in pa buče. Sweet dumpling so taki srednje veliki, okroglasti, bela podlaga pa potem zeleno-lisasti plodovi, ki jih lahko imate za okraske, so zelo dekorativni, lahko jih pa tudi uporabljate v prehrani. Potem je buča butternut avalon, to je pa za jesti buča, zimska buča z večjimi hruškastimi plodovi, rjava lupina, oranžno meso, zelo dobro se skladišči in pa okus buče je tam nekje kostanji orehe. Zelo malo tak, tudi za kakšne sladice, peciva, ni tista tipična buča, ampak zelo dober kompaktni okus. Izbor Naj Ribnik letos praznuje 10 let. Ob tej priložnosti bomo v oddajah julija in avgusta ponovili zmagovalce iz prejšnjih sezon. 10 let torej slavi ta izbor. Kaj pomeni to za vas? Poveva še, da se s letošnjim letom tudi zaključuje ta izbor. To pomeni za nas, da bomo uperili vse sile v to, da bomo skušali privabiti čim več prijavljencev. Letos bomo povabili tudi vse tisti, ki so že sodelovali v našem nagradnem izboru, predvsem z tem namenom, da bo na koncu čim več prijav in da bo tudi izbor najbolj kvaliteten. Gre pa za zadnji izbor, ki ga boste izpeljali. 10 let jaz mislim, da je dovolj z temi izbori, mogoče pa kdaj čez kakšnih 5 let bomo ta nagradni izbor zopet ponovili.
Kaj ponavadi premaga pri odločitvah, kateri je najlepši? Ponavadi prevlada ravno to, čemu je bil namenjen ta nagradni izbor. Nagradni izbor je bil namenjen predvsem temu, da se ljudem v Sloveniji prikažejo neke svoje ideje, ne neki tipsko šablonski postavljeni ribniki. Ne, včasih je tudi zmagal ribnik z majhnim volumnom, ni pomembna velikost ribnika, ni pomembna kakšna tehnika je vključena v sam ribnik, ampak predvsem neke ideje, ki jih ljudje sami vnesejo v ta ribnik. No, večina prijavljenih, pa tudi zmagovalcev, je res bila ribnikov, ki so bili narejeni po lastnih zamislih in z lastnim vloženim delom. Samo to še povejva, kam se naj prijavijo, dokdaj? Prijava je možno tako vsako leto z prijavnico, ki jo najdete na naši spletni strani www.aquarij.com. Prijava je možno vse do 31. avgusta. Jaz bi zdaj ob tej priliki povabil še enkrat vse, da se prijavijo. Zdaj mislim, da tudi ta čas, ko so zacveteli lokvani, ko so zacveteli prve rože ob samem ribniku in da naredijo sliko in pošljajo na naš naslov. Torej zdaj, ko so ribniki pravzaprav najlepši. Ja, tako je. Pozdravljeni. Dobar dan. Dobar dan. Jaz vam čestitam v imenu organizatorja za prvo mesto v nagradni igri za najlepši ribnik v letu 2005 in za katero prejmete tole nagrado. Hvala lepa. Čestitam. Hvala. Ste veseli, da ste zmagali? Bom rekel veseli, presenečeni, spodbuda za naprej, da bomo še razmišljali, kako še kaj izboljšati, urediti. Skratka, delo bo. Ampak kdo pa je pravzaprav prvi razmišljal, da bi imeli ribnik? Prva sem bila jaz, ker sem si ga nekako želela že skozi. In tule je bila zelenica, nekam je pusto delovalo in sem dala idejo, da bi le začeli graditi ribnik. Tudi zelenice je bilo potrebno kar veliko siti, tako da smo rekli, da bomo to malo krasili z rastlinami, predvsem pa z ribnikom. Ne? In potem je sledila izvedba, ste ga sami izkopali? Ja, zdaj čisto sam ne. Imamo dva močna, pridna sinova, Matica in Naca, ki sta prijela za delo in smo začeli nekako z izkopom. Predtem smo si pa sigurno malo značili, kako bi ne vse skupaj izgledalo, kje ga postaviti, kako ga opremiti. To smo pač razmišljali prej, preden smo dejansko fizično prijeli za delo. Velikost ribnika je približno 4000 litrov. Izdelan oziroma skopan je nekje v 3 nivojih. Najgloblji del ima globine 90 cm do 1 metra, kar je pač potrebno za preživetje lokvanov in pa samih rib, ki so zelo uspevajo. Potem sta še 2 nivoja in na tem najvišjem nivoju smo pač posadili te košarice z rastlinami. Samo kamenje nismo imeli nekih velikih težav, da smo ga obložili, imamo v bližini Savinjo, smo si pač pomagali tudi na ta način. Ribnik je opremljen z 2 črpalkama, ena črpalka žene tale gobico in pa slap, druga črpalka pa je vezana preko vodnega filtra z UV žarnico in dejansko s pomočjo tega druge žarnice oziroma tega drugega filtra se pač čisti voda v samem ribniku. Čistim ga predvsem, čistimo ga vsi, okolico, pa kar se tiče rastlin, pa potem jaz, vedno, da ga oplejem, pa kdaj zalijem tudi. Prvo bi mogel povedati, da sem tudi sam zadovoljen z zmagovalcem letošnjim, zaradi tega, ker zdaj, ko ga vidim živo, si sigurno zasluži mesto izmed prvih 3. Posebnost je pa ta, da je potem tudi vsa okolica urejena zelo lično, vidi se, da je ribnik negovan, da ljudje zelo skrbijo za njega. Pa tudi zelo dobro se ujema z okolico, kar je pomembno, da se zadnje pri ribnikih. Ni prevelik, ni premajhen. To je tudi pomembno, da ne naredimo na manjši okolici zelo velik ribnik, da potem samo ribnik pade v oči, ampak da pade v tem pogledu tudi vse ostale malenkosti, kot so recimo kakšen bor, kakšen javor, kakšen slap pride potem do izraza, tako da se potem vse skupaj poklopi in da res dobimo tisto idealno sliko tistega, kar se bi naj naredilo. Smo 2,5 km od Dornave v kraju Žamenci
in tu se nahaja ribnik, ki naj bi bil drugi najlepši v Sloveniji. Vsaj po akciji sodeč, ne? Ja. Pozdravljeni. Pozdravljeni in seveda prvo iskrene čestitke ob osvojitvi drugega mesta in vam pridajam tole nagrado in sicer vrednostni bon. Najlepša hvala. Vas so nekako starši zadolžili, da nam predstavite ta ribnik. Ja. Koliko je star? Ta ribnik je star dobro leto pa pol. To pomeni, da so ga izdelali nekje v začetku lanskega poletja. Ampak prej je tudi tukaj že bil en ribnik. Ja, tukaj je stal en manjši ribnik, bil je plastičen, ki je stal približno že nekje okrog 5 let pred tem. Zakaj pa ste pravzaprav razširili prejšnji ribnik, ki je bil torej plastičen? Zaradi tega, ker smo malo spremenili celotno okolico, prej je stal tu vrt, zdaj smo ga prestavili na drugo stran hiše in je tu bil prazen prostor. Tako da smo si zaželeli malo večjo, pa vsem nam je bilo všeč ribice, ko plavajo in te stvari. Čez poletje je bilo zelo lepo to opazovati. Velikost je nekje 7 metrov krat 3 metre, s tem, da je potem na najglobljem delu je globine 1,5 metra. Ribnik sam vodni del ima klasično obliko, tudi zraven je prisoten tale slap oziroma potok. Posebnost tega ribnika je pa vsekakor tale brežina, ki je na zgornji strani ribnika. Zelo lično so povezane te velike skale z drobnim peskom in posebnost potem tudi naredijo tale visoka drevesa oziroma nizki borovci. Tako da ni pomembno samo pri ribniku vodni del, ampak je tudi potem pomembno, kako je brežina oziroma rob ribnika urejen, tako da tvori eno lično celoto. Vidimo, da je na sredini tudi en takšen mostiček. Čemu služi ta? Čemu je namenjen? Tale mostiček služi temu, da se lahko ribe skrijejo poleti pred vročim soncem, po zimi pa pred hudim mrazom. Res pa je, da tudi ima riba rada včasih mir in potem, če ima kakšen kotiček, se lahko kje malce počiva. Tretji najlepši ribnik je v Solkanu. Čem je posebnost tistega, vsaj po sliki so teč, namreč zmanjkalo nam je časa, da bi ga obiskali? Ribnik je tudi klasične oblike, ampak je okolica prav tako zelo lepo urejena in izgleda zelo naravno in tudi zelo cvetoče je bil zaraščen v letnih mesecih. Na okrasnih rastlinah se velikokrat zgodi, da nas obiščejo nezaželeni obiskovalci in tegobice se tako začnejo. Namreč rastlinski škodljivci povzročajo, da naše rastline propadajo in velikokrat je najbolje, da preventivno, takrat, ko je že obdobje, da se škodljivci pojavljajo, opazujemo naše rastline. Najbolje je, da imamo kar enostaven pripomoček lupo, in da z lupo pogledamo recimo tisti del rastline, ki se nenavadno obnaša, ki krni, ki se mogoče zvija ali temni. In pa seveda, kot imamo tukajle recimo prvi primer, tak vrtnice, to imamo sedaj na vrtu, običajno moramo pogledati nežne prve poganke vrtnic. In ko pogledamo to z lupo, poglejte, že vidimo uši. Te so v različnih barvah, v različnih velikostih, se pravi, imamo večje, manjše, zelene, črne, rjave. Vse pa imajo skupno lastnost, in sicer, da si lažje predstavljamo, imajo sesalo. Najbolj pozorni moramo biti na mlade dele rastlin, namreč na teh delih je povrhnjica najbolj nežna in najlažje s svojim sesalom uši prebodajo to povrhnjico in sesajo rastlinski sok. Imajo pa potem še eno lastnost, namreč uši so živorodne. Tako da dejansko lahko ena uš sproducira kar dokaj kmalu veliko množico uši in tako resnično je potrebno stalno preverjanje in pa tretiranje proti ušem. Proti uši se uporablja sistemični insekticid, lahko tudi dotikalni insekticid. Razlika med tem dvema vrstama škropiv je, med tem dvema fitofarmacevtskima sredstvama, da dotikalni deluje tako, da ko mi neko rastlino pošpricamo, moramo direktno z tem strupom zadeti uš in ta uš propade.
Medtem ko sistemični insekticid, ta je pa malo bolj drugačen po naravi delovanja, z njim pošpricamo rastlino, tudi lahko zalijemo, rastlina to snov, ki uničuje uši, ki je strup za uši, vsrka vase in postane vsa strupena. To pomeni, da tudi uši, ki so kje v zalistju, ki jih drugače ne dotaknemo se z dotikalnim škropivom, tako pijejo oziroma vsrkajo ta rastlinski sok s tem strupom in tako preminejo. Imamo pa potem še eno vrsto uši, in sicer imamo volnate uši. Volnate uši so nekoliko drugačne. Imajo ravno tako, kot samo ime pravi, zapredek, volnati zapredek okrog sebe. Tukaj imamo en primerek, povečan te volnate uši. In na sami rastlini se pojavljajo taki beli volnati kupčki. Zdaj, če bi te uši tretirali z dotikalnim insekticidom, ne bi naredili nič, namreč te volnate uši, ta zapredek, ki ga izločajo, ščiti. In zato moramo rastlino poškropiti oziroma zaliti z sistemičnim insekticidom. Včasih se volnate uši zalezejo tudi v pazduhe samih listov, drugače pa so zelo pogoste tudi pri sobnih orhidejah, pri falenopsisih in takrat si lahko mogoče malček pomagamo, z zobotrebcem malo podrzamo po tej volnati prevleki in dokler se nam ne izcedi tak krvavo rjavkasti izcedek, toliko časa je uš še živa. Tako jo dobesedno uničimo z zobotrebcem. Naj poudarimo, da je potrebno to tretiranje vedno ponavljati, namreč enkrat ni dovolj, tako moramo v roku enega tedna do 14 dni, odvisno od samega napada, tretiranje ponavljati 3 do 4 krat.